Torej, pozdravljen na Dobi, predlagam, da se predstaviš kar sam. Zdravo, sem Mitja Robar, poklicni športnik, in sicer v hokeju na ledu in obenem tudi študent na Dobi, na fakulteti Dobi, smer poslovanja in sicer študij na daljavo. Glede na to, da si študent študija na daljavo, je to bil verjetno razlog, zakaj si se odločil ravno za Dobo, zaradi usklajevanja verjetno študija in pa športnih obveznosti, če nam lahko malo to opišeš, kako gre to skupaj? Ja, v bistvu po priporočilu enega soigralca sem se odločil za ta način študija na tej fakulteti. Ko se enkrat odločiš, da boš poleg poklica, ki ga opravljaš, tudi začel študijo, dejansko najdeš čas, se najde, ne glede na vse, tako tudi v športu, se da usklajevati, v bistvu pa sploh na tej fakulteti, na ta način, ta študij nadaljava je v bistvu pisan na kožo, ne vem, športnikom oziroma tudi ljudem, ki hodijo v službe in lahko na ta način lažje usklajujejo študij in poklic, tako da zaenkrat ni odvenih pripomb, v bistvu gre zelo tekoče vse skupaj. Super. In kaj pravijo na ta tvoj študij kolegi, športni? Povedal si, da si prišel na priporočilo enega od soigralcev, verjetno? Ja, res je. Jaz sem prišel na priporočilo in tudi za mame je prišel en moj soigralec tudi na moje priporočilo, ker pač bil zainteresiran za študij. Je pa problem, če si v tujini, nite tukaj. In ko sem mu povedal za ta način, dejansko se tako odločil in ja, tako smo gremo zadalje, hokejisti. Zdaj opravil si že prvi letnik, kakor se spomnim, kako, kaj misliš, da ti bodo ta znanja, ki jih boš pridobil tukaj, tudi koristila v bodoče? Ja, opravil sem prvi letnik. V bistvu, sigurno, glede na način, kako študij poteka, veliko tega sprotnega dela, praktično, dosti praktičnega znanja pridobiš, tako da jaz mislim, da vseeno mi bo znanje koristilo pri nadaljem življenju, karkoli bom pač že delal, v bistvu se ne bojim, da to zastonj delam. In kje se vidiš v bodočnosti, kakšne so tvoje ambicije zdaj v tem trenutku? Mislim, to pa je eno najtežjih vprašanj, da je v bistvu dosti krat nekdo vpraša, kje se vidim, pa resnično zdaj še ne razmišljam, igram hokej, počutim se dobro, zdravo in dokler bo tako, je to v bistvu, to moja ambicija. V tem trenutku to? Ja. Ok. Imaš mogoče kakšno anekdoto, ki se ti je zgodila v tem času študija, kje vse si študiral? Ja, v bistvu, sploh zaradi tega, ker sem malo bil takšen tip, da rad zadnji dan se delam, ne. Ker včasih situacija zaradi športa prisili, v bistvu ga može biti zelo inovativno ali pa iznajdljiv, ker imaš še omejitev, da kdaj možeš kaj dati. Ravno greš na avtobus, pišeš kor na avtobus, viš tiste zadnje stvari, na to pa v bistvu preko interneta, preko telefona pošiljaš te pripomke na mentorju oziroma tistemu nosilcu predmeta, da ja, ne zamudiš roko, tako da zdaj z glave se ne spomnim še točno, ampak bili so zelo zanimivi dogodki, pa tudi kakor neprespane noči, ravno zaradi tega, ker pač kombiniraš šport in šolo in včasih pa še kakšno zabavo, mislim, ti zmanjka časa. Se pravi, se treba malo splanirati skoraj naprej? Ja, treba se splanirati. V bistvu najbolj priporočam sprotno delo, ne. Tako da v tem primeru ni dobenih težav, definitivno. No, super. Kaj da praviš o podpori? Si je rekel, da pač oddajanje mentorjem in tako dalje, jaz menim, da tukaj ni bilo nikoli. Si verjetno imel vedno podporo v mentorju, glede na to, da si športnik, da si v tujini, da so ti znali prisluhniti, tudi če je bila mogoče kakšna naloga oddana, mogoče kakšno minuto čez rok? Ja, točno to v bistvu. Mislim, da tudi mentori vidijo, če nekdo naredi nekaj oziroma če ima voljo za tista minuta, jaz mislim, da
nič grenskega pomena, tako da v bistvu v mojem primeru so bili zelo prilagodljivi, razumni tudi ravno mogoče kakšnih takšnih situacijah ali pa tudi primero tehnične težave, pa veliko se je parkrat zgodilo, ni bilo težavo, mislim, vse se vidi, če v bistvu ta oseba, študent, če ima namen delati oziroma, tako da, kar se tega tiče domenih težav in ravno zaradi tega je ta, na ta način študija toliko všeč. Ti je mogoče kakšen predmet ostal posebej v spominu ali pa kak mentor mogoče ali pa nosilec predmeta? Zdaj predmeti, bilo je, mislim, par zanimivih predmetov, kar nekaj teh spozorej tega, ker pač te težijo k temu, da razmišljaš praktično oziroma, na, ne vem, recimo, jaz sem v bistvu dosti krat na je bil moj pojem ali pa predmet raziskovanja hokej, na primer, in sem na ta način pač, moče kaj bi izboljšal na v področju managementa in takih stvari. Tako da, mislim, vakar, mogoče, je bil tudi kakšen predmet, ki mi je bil totalno nezanimiv, prej nekakšno računovodstvo, ampak pač to može zakup pač študije celota in pride predmeti, ki ste všeč, ki ti niso všeč, ampak je pa vse zanimivo. Pametni pogled, ja. No in pa še mogoče zadnje vprašanje, ali bi priporočil še, glede na to, da si že priporočil, če bi priporočil še komu drugemu oziroma kakemu športnemu kolegu? Ja, mislim, to ni za ena reklama iz televizije, ampak vseeno, je dejansko študij, ki omogoča ne, športniku, ali pa ljudje tudi, ko v tujini delajo, ne, in si želijo zvišati svojo izobrazbo, izboljšati, je, zdaj mislim, da je edini zdaj študij, ki omogoča to, da v bistvu nemoteno lahko študiraš, ne, ne pa da v bistvu ne vem, kako bi sploh to skombiniral, da hodiš doma delati izpite, se učiš tam, ampak je res pravi način študija za vse, ki so tujini ali pa športnike, ker je toliko prilagodljiv, da v bistvu omogoča, da vsakemu, če le ima voljo, da dokonča uspešno študij. Hvala, kot sem slišala, na zapuščaš, odhajaš v Nemčijo letos, če se ne motim? Ja, v bistvu ja. Še malo počitnic, pa odhajam nazaj v Nemčijo, tako da. No, želimo ti uspešno sezono in pa seveda tudi uspešen zaključek novega letnika, pa upam, da mogoče še, ko skončaš prvo stopnjo oziroma do diplomca, da se morda vidimo še na podiplomcu. Ja, nikoli, nikoli, ne reci nikoli, mogoče bo tudi. Hvala lepa. Hvala tebi.